Dober dan in dober večer, spoštovani gledalci in še bolj spoštovane gledalke. Moje ime je Iztok fucking Gartner in vi gledate Nov Faktor. Sobota je, ura je 19.15 in čas je še za eno zanimivo temo in še za en duet noro zanimivih gostov. Kot že vidite spodaj, je en zanimiv naslov. Jaz sem kar pravzaprav trditev postavil, ne, in se vprašal, naj mi moški, ki ne sodijo v to skupino, ne zamerijo, ampak sodeč po družabnih omrežjih, kjer ženske, še posebej zdaj, ko je ta koronski čas in je to šolanje doma, še dodatna obremenitev za starše, torej mi ženske jamrajo tudi privatno, kako je to grozno, kako so zaposlene, kako morajo kuhati, kako morajo pospravljati, kako imajo vsega poln kufer, pa potem še to šolanje. Pa se vprašam, čaki malo, si ti samska? Ja ne, nisem, še za deca moram zdram skrbeti. Čaki ti malo, ne. Od kdaj je Slovenka, moderna Slovenka, v sužnje lastniškem razmerju? Ali drugače, od kdaj je moderna ženska postala sužnja, dame in gospodje? In o tem bomo na začetku naše vdaje spregovorili, kajti to me res preseneča, glede na to, da so ženske vsaj v današnjem času emancipirane, ponosne, ne dajo se zajbavati, po domače povedano, ampak tu pa očitno nekaj ne štima. In prejšnji teden, ko smo že imeli vdajo, v kateri je bila Jerneja Trof Fenik Dimnik skupaj s Tjašo Zorc, ravno v šolo na nadaljavo, je tudi debata stekla v to smer, da zakaj pa moški ženskam ne pomagajo in takrat sem obljubil, da bomo naredili posebno vdajo na to temo. In pa ste zdaj vi to. Z mano bosta, seveda, prejšnji teden je bila z nami in zdaj bo spet z nami, ker jo imam zelo rad in je super sogovornica, to je Jerneja Trof Fenik Dimnik, svetovna prvakinja reality šova MasterChef in pa seveda povratnica v našo vdajo, v prejšnji sezoni je bila skoraj vedno z nami, potem smo jo poslali malo na zaslužen oddih, zdaj pa se je torej zmagoslavno vrnila, to je moja predraga prijateljica, velika dama, antropologinja, voditeljica, novinarka, Nidani, Jerca, Legan, Cvikl. Jerca in Jerneja, lepo zdrav in dobrodošli v Nov Faktor. Živja. Zdravo, živja. Da damo Jerci besedo, Jerneja, če dovoliš, glede na to, da si ti bila prejšnji teden že malo o tej temi, Jerca pa bo zdaj torej to otvorila, kot antropologinja morda in kot ženska, vsaj takole, ko te pogledam, Jerca, dvomim, da se ti postiš zajebavati od moškega, ne? Ne vem, mi boš pojasnila, skratka, drzno in osnovno vprašanje, zakaj moški ženskam ne pomagajo pri hišnih opravilih in vzgoji in zakaj so ženske, kljub temu, da se tega sploh morda ne zavedajo, postale novodobne sužnje, tako kot pred mnogimi leti. Izvoli. Ja, najprej ti bom vrnila z vprašanjem, a je bilo v zgodovini skozi zgodovino kdaj drugače? Se so pa vendarle ženske bile vedno tiste nosilke vseh, recimo temu, opravil znotraj štirih sten doma. Ne bom rekla, da so bile gospodinje, ampak skozi zgodovino in svojo emancipacijo so dosegle neke vrste socialno samostojnost. Z izobraževanjem so se podale v bistvu izven doma, ampak so hkrati ostale še vedno super ženske, ki upravljajo vsa opravila doma. Zdaj, ali so sodobne sužne, jaz ne bi rekla, da so, razen tiste, ki se pustijo in ki si niso postavile mej znotraj doma, kjer pravzaprav imajo podporo ostalih družinskih članov. Družina je sestavljena iz večjih članov in če se delo porazdeli, je tudi ženska lahko razbremenjena. Lahko pa nase potegne vse, poleg svojih služb, šole nadaljavo, pospravljanja in postane v bistvu super izčrpana ženska, ki je lahko na koncu samo zafrustrirana, ker ne poskrbi za sebe, ampak najprej za druge in zmanjka za njo. In to je seveda, je treba začeti pri sebi in udariti po mizi, če ne gre drugače, če ni za dosti empatičnih moških, ki to vidijo sami, je pač treba jih k temu pripraviti in prepričati. In to je ženska, je prva in zadnja, ki to lahko vidi. Ali pač prenaša vse ostalo. Da ti skočim v besedo, ne? Ampak takole, kot se pogovarjam z raznimi puncami, veže, jih kar nekaj poznam in tudi kdaj debata na to nanese, ampak
one meni ne pojamrajo v smislu, da jih moški nima rad, da, jih, da, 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 da so, bom rekel, nesrečne v zakonu, ampak da enostavno delajo in da vse pade na njih, da pač mož je pač za druge stvari, pa pravim, ja, kjere stvari, ja, če se kaj pokvari, ja, kaj pa, če se dve leti nič ne pokvari, kaj pa leži na kauču, pa kadi, pa gleda televizijo, potem se pa nekako malo tiho in jih tudi morda v razmišljenju spodbudim, da bodo morali, tako kot ste rekla, udariti po mizi, pa ne, bo je tak moški se super, glede tega Gartlerja, kaj govori, da bojo naše babe nam začele težiti, ampak vseeno te vprašam, Jerca, zakaj so si ženske vendarle dovolile to in sprejele, ne zdaj vse, no, ampak kar veliko, da, da jim to ni, ne predstavlja nek problem in da v tem ne vidijo katastrofe, pa čeprav so na koncu, kot si ti rekla, res izžete, živčne in nič ni z njimi, no. Ja, na žalost je to genetsko arhetip, ne? Ženska je bila vedno neka nosilka teh upravil in skozi zgodovino, ko je začela sebe emancipirati, je samo še dodala si dodane izzive, se pravi, da je začela se izobraževati in hoditi v službo, ni za tega zmanjšala svoje aktivnosti doma, ampak jih samo dodajala. Hkrati se poročajo ženske z moškimi, ki niso bili vzgojeni v nekoga, ki pomaga in podpira žensko polno pri njenih aktivnostih, ampak pri maminih sinčkih, ki imajo komfort zono, so imeli doma pri mami, zdaj pa imajo naprej pri ženah. In dokler pač ženske tega enostavno ne pretransformirajo, ne organizirajo. Mislim, zelo visoka samodisciplina in samoorganizacija je potrebna, da zmorejo vse te aktivnosti, ki si jih naložijo in ki jih naložijo drugi. In ker se pač še vedno družbeno, recimo, odgovornost spravi, aha, na ženski je, da kuha, da pospravlja, da vse urejuje in so moški pomehkuženi, če jih vidijo, da so na porodniških dopustih ali bog ne daj, da imajo sesalec v roki ali cunjo za čiščenje prahu, je s tem že v bistvu nek družbeni, socialni problem. Ne, ne glede na to, da smo emancipirane, tudi Slovenija je med najbolj emancipiranimi celo na svetu, ampak še vedno kaže, da za štirimi stenami je zgodba precej drugačna in da še vedno ta patriarhalni sistem razmišljanja, da ženska mora poskrbeti za vse v hiši, moški pa samo prinaša denar, zdaj ga pa pač nadaljavo celo, a ne, še iz domačega kavča, pač je tako zakoreninjena, da ženske preprosto morajo same narediti, postaviti meje. Jerneja, da tebe vprašam, lej, ti si mamica treh otrok, za tvojega moža, partnerja, vem, da ga ni veliko doma, ker mislim, da nekje v tujini ali kaj dela, si mi zanič razlagala. Ti dejansko res delaš 24 ur na dan se sama, ampak ko te vprašam, kako se imaš, praviš, pa se ni tako hudo. Kaj to, Jerneja, pomeni, da si novodobna, sužna, ali da se jaz motim? Izvoli. V bistvu ne pomeni, da sem novodobna sužnja, pač to je moje življenje, katerega sem si sama izbrala in pač, lej, kako si boš postlal, tako boš spal. Najprej bi rada povedala, da se čist strinjam z Jerico, ko je rekla, treba udariti po mizi, ne, če nočeš biti novodobna sužnja. In jaz bom tako rekla, ja, res ni moža cel tedni doma, pride za vikende, kar pa ne pomeni, da tip leži na kauču, pa pije pir, pa se, ko mu ga zmanjka, mu žena s hladilnika prinese novega, jok, brate, odpade, če mon jaz čez teden pošrofati avto, zamenjati cavke, počela na WC-jo, skuhati, pospraviti se, šolati nadaljavo, ne vem, kaj se, lej, čez vikende pa jaz delam, ker imam tak posel, pa boš tudi ti kohavnico prijel, pa tudi ti boš se salce v klopu, pa da odsunje, bratle. Tak je, zdaj pa, če ženska temu ni naredila, ne vem, reda na začetku, ko je šla v tako vezo, si je pa žal kriva sama. Jaz moram reči, da moj moč je bil vzgojen res tisto, pač tudi njegovi starši so bili. Žena je za šporhet, dete je za kaj pošraufati, pa za denar domov nositi, ne. Da je mož šel v kuhno, lej, pa kuhavnico sam prijel, pa kaj si ti, ja, nor, lej, to so se v grobo obračali, ne. In dejansko si on mislil, da bo tudi med nama, tak. Ja, žal ne gre to, tak, lej, jaz imam službo, ti imaš službo, tam jaz doma za vse, ti už pa doma ležu, pol. Ne, žal to tak ne gre. In če se na začetku porihtaš, narediš red, lej, zadeva funkcionira. Ampak, Jerneja, da te vprašam, ampak, recimo, ko si reka, pač tvoj mož je bil tak in tak, ampak ni to zanimivo, da moški
že tukaj prej tudi Jerca razlagala, že sto mantro, ženska more to in to in to, meni tega in tega ni treba, da že sto mantro, on pride v zakon in v zvezo, pa se vprašam, ali so njegovi starši, njegova mama tako delovali, da je bila mama tam novodobna sužnja, če rečemo tako in Irneja, na hitro, da te vprašam, koliko časa si pa rabila, da si ga prevzgojila, če porabim ta izraz. Pa da ni bil preveč šokiran, pa da mu nisi moškosti vzela, pa da pol ni mogel poseksati, ker je bil kastriran, je bem ti, ne? V bistvu je vloži čisto na začetku, ko smo se spoznala, sem rekla, le, jaz sem tak pa tak pa tak in če hočeš biti z mano, bo tak pa tak pa tak, ni bilo druge, ni bilo izbire, ker jaz sem iz ene veze prišla, ki sem bila 100% podrejena moškemu in se kaj prvi zadnjič in nikoli več, ker to enostavno nisem jaz in poleg današnjega tempa, lajfa, glej, enostavno to ne funkcionira. In ko sem spoznala Robija, glej, sem rekla, tak, ali pa čau pero. Jerca, prej si dejansko zanimivo istočnico dala, ne vem, če si se jo zavedala, po moje si se jo, ne, si rekla, da ste ženske z emancipacijo in vse dobile še več dela, ne. Da si pa ti to predstavili, ne, stoletni boj, feminizem, ženske smo enakopravne, hočemo to in to in to in končni rezultat je, da še več delate kot prej. To je ironija feminizma in emancipacije, če poštudiraš, a ni? Ja, je, absolutno. Tudi zato, ker moški so na nek način oportunisti, tako kot otroci, ne? Kar pomeni, oni bojo žensko izrabili do konca in naprej, če se bo pa ona temu uprla, bodo pa potem tudi nek kompromis sprejeli, kaj pa njihovo delo znotraj družine. A ne? In hkrati, kar pa sem že tudi na začetku omenila, to si pa verjetno preslišal, se mi zdi izjemno pomembno delitev dela ne samo med moškega, ampak tudi med ostale družinske člane. Zakaj bi zdaj bili otroci tukaj izuzeti? Zakaj ne bi oni prevzeli določen delež matere, ki se matra in hkrati se bodo ti otroci naučili in dobili delovne navade, ki jim bodo prišle prav kasneje. Predvsem fantje, ki mislijo, da je vse samo narejeno in da se ščisti samo in da je nasploh samo umevno vse, kar je znotraj družine, družinskega življenja. In zdaj, če se vrnemo nazaj k moškim, oni so seveda pripravljeni kaj spremeniti, če vidijo, da ni izhoda. Če mu pa ti daš izhod in mu ponudaš, če pa ženska raj sama naredi, kot da bi bilo malo slabše narejeno ali bog ne daj, da bi morala počakati, da bo moški to naredil namesto nje, potem pa ima seveda sama problem pri tem. In ženske, ko smo se emancipirale, smo si seveda želele imeti samostojno kariero, ekonomsko neodvisnost, da lahko gremo ven, si kupimo, kar želimo, da v končni fazi odgovarjamo za svoje pravice in imamo vse svoboščine. Hkrati pa nismo se utresle teh družbenih norm ali pa pričakovanj, da mora ženska vse narediti, kar je povezano z družinskim življenjem, kar je počela skozi zgodovino. In to so take zelo počasne transformacije, ki se zdaj šele dogajajo. Na srečo nam družba pri tem pomaga, tako da zdaj ni več nenavadno, da tudi moški prime kuhavnico v roke, to se spreminja, ampak bo potreben čas, da bo generacije spremenile način razmišljanja in delovanja, da bojo moški veliko bolj upleteni v družinsko. Jerca, boš nadaljevala, gremo v reklame in pridemo nazaj z našo drugo temo. Evo, mi smo nazaj in kar daj mi moji dve so komentatorki zraven, poleg, da se ne bom počutil tako usamljenega, da ne bodo rekli, glej ga, ko hočem vse sam delati, bi rade medve pomagale. Naslov, ne, naslednji naše teme je, zakaj ženska kljub vagini ni glavna v hiši, ne? In zdaj bom jaz Jernejo to vprašal, glej, zdaj pa takole, ne, glej. Vem, da lahko ženske s pomočjo spolnosti, seksa, svoje privlačnosti tudi manipulirajo moškega, ne? Pa mu enostavno rečejo, gledaj, če noš posode pomil, pač nas noš neš dobo, ne? A veš, ali pa podobne štose, ali pa ne vem, ga malo razjezi, pa se obleče v neka seksi oblačila, malo pomiga, pa ga prepriča, da ni več jezen na njo, ne? Ampak dobro, reala je pa malo drugačna in to meni ni jasno, jer ne, zdaj pa ti meni nekaj povej, lej. Ženske
ste, kar se mene tiče, glavne, lej, pussy rules the world, je rekla že Madonna pred mnogimi leti. Torej, moški je tisti, ki prosi, ki dvori, ženske izberete, ve dovolite, kdo bo prišel v vaš varen objem in kdo ne. Torej, ve odločate na vse zadnje, tudi v teh stvarih in moški bi za to naredil vse. Moški plačuje, da lahko seksa, moški stoji v vrsti, še ne vem kako neurejena, zanemarjena, bom rekel grdo, grda ženska dobi seks, kadarkoli se je zahoče, pa ne samo z enim, stali bodo v vrsti, pazi, to je fascinantna zadeva. Ampak kljub temu, Jerneja in tudi Jerca, ženska v modernem času še vedno ni glavna in si jo je moški podredil, kljub temu, da ima vagino, se pravi, da ima bistvo in esenco življenja, s katere je tudi moški na sezadnje ven prilezo. Ne? Tako da, Jerneja, kako pri milem Bogu je to mogoče? Ja, lej, tako že je rekla, ne, če pogledamo zgodovino, glej, ženske, kako ti ne rečem, počasi, gremo nekam tam, da smo končno prilezle, da vendar ne podpiramo tri vogale pri hiši, ne sam enega, na koncu konca moški podpira sam en vogal. Ne? Pa tudi, če tak povem, jaz vedno rečem, da moški je glava družine, ženska pa vrat, ki glavo obrača. Tako da to so te, kaj si zdaj naštel, te zadeve, to so meni eni taki, bom rekla, glupi stereotipi, češ, da ženska lahko moškega skorišča s pomočjo svojega mednožja. Ja, mogla bi ga! Če pametna bi ga mogla, sorry! Veš kaj, isto, v zakonu ne funkcionira vse tako, ne? Ker s tem pač nastajajo problemi, ki jih s pomočjo vagine pometemo pod preprogo. Ker, lej, to, da tip ne bo znal skuhat, ko žena ne v doma, pa ne ve tega, pa ne ve cum dat prat, glej, pa mu žena pola reče, čuj, če boš to pa to naredil, tem dala seksat. Ja, kaj smo s tem naredili? No, sem en problem zraven. Tako da, zakaj moška, ženska še vedno ni glava v družini oziroma zakaj še vedno ni ta glavna, ne vem, gled, čisto odvisno, kak si, ko sem že rekla, kak si boš postal, tak boš spal. Meni se zdi, da je bolj pomembna tista enakovrednost, ne kdo prevlada v družini, kdo je ta glavn, pa kdo je najjači, pa kdo je ne vem kaj. In tako je Jerca rekla, je tisto zelo pomembno, kako si bomo doma porazdelili delo. Ne? Jaz imam tri otroke in isto verjem mi, če jaz mogla vse sama v bajti narediti, pa okol bajte, pa ne vem kaj se, gled, men se zmeša in nekaj na zaprtem oddelku. In je ful pomembno, da ima vsak član družine svojo funkcijo in vsak član družine svojo delo. To je res izredno pomembno, da lahko funkcioniramo. In ženske, ki si tega ne vejo porazdeliti in ki si ne vejo organizirati življenja, v družinskega življenja, zakonskega življenja, glej, pol so si same krive in sorry, naj jamrajo, ne? Bojo pa zakonski svetovalci mast denarja služili. Jerca, da tebe vprašam, takole včasih dobim občutek, da nekatere ženske pa nočejo biti glavne, torej da jim paše, da so podrejene, da vse naredijo, da, kot si prej ti rekla, moški domov prinese denar in to je to, ne, grejo z njim zvečer v poslo, zadeva zaključena, se pravi, nimajo želje biti glavne, nimajo želje po prevladi, nimajo želje, da bi kaj spremenile, ker jim to na vse zadnje paše in si misli, sej, čim manj ga vidim, boljš je. Kak je pa s tem? Veš kaj, najprej se moram spotakniti ob to tvojo brutalno, srednjeveško, retorično... Zdaj se boš pa spotikala, ne? Kar spotiki ja, se, ja. Ja, zato, ker v bistvu zbanaliziranje na ženski spolni organ v razmerjah in odnosih v družini je precej, me spominja na čase Hipokrata in potem kasneje je bil Platon in če se spominjaš Freuda in Pokoja, ki sta oba govorila o histeriji, ki izhaja iz ženskega mednožja in ta histerija je potem skozi zgodovino naredila moške histerične, ne, če smo čisto zares realni. No, ampak kaj ženska ne zlorablja te svoje moči? Prvo zato, ker je velikokrat, tako kot je rekla lepo, ne, rešujejo
z posteljo se marsikakšen problem rešuje v družini. Ne? Nažalost je to tako, da se potem recimo stvari zglihajo, se reče temu. Ne? Zdaj, čisto zares je pa tako, da če bi se vrtelo tudi okrog moškega spolnega uda, družinsko življenje bi imeli spet lahko večji problem, kot ga že imamo. Ne? Zato je seveda v tem razmerju moči pomembno, da ženska s svojimi drugimi argumenti nastopa, ki so tudi sicer imajo daljši rok trajanja, kot je le en seks večerni, recimo. Ne? In da s tem postavlja neke meje, ki niso vezane na njeno moč, ki bi izhajala iz seksualnega življenja ali pa spolnega življenja. Je seveda to nek ultimat, ki bi lahko deloval, ampak seveda na kratek rok. In hkrati je moški tist, ki je občutljiv na to področje in ki v bistvu more žensko jemati skozi druge, se pravi kot celostno osebnost, kot celostno figuro, ne kot nekoga, s komer ima v bistvu servis za spolno življenje. Ampak, tako da v bistvu ker si me vprašal, ali so ženske ne želijo biti glavne. Ne? Dejstvo je, da so določene ženske, ki se zelo samovoljno podredijo moškim, ker jim tako ustreza, da imajo zlato kartico, da grejo na dobre večerje, da so lepo oblečene in da so doma potem seveda servis za vse. So takšne, ki se seveda temu zoprstavijo, ker so tudi drugač bolj ekonomsko osamosvojene in seveda želijo biti glavne, kar pa se velikokrat tudi skozi zgodovino, če se spominjamo od matriarhata naprej, ko se je preklopil na patriarhat, je ženska bila glavna v družini. Sej še vedno je na nek način. Ne? Veliko odločitev ženska sprejema. Je pa res, da tudi preveč del, ki so vezani na družinsko življenje, prevzema na sebe. Ampak spet, kot je rekla Jerneja, se vračamo na njeno lastno krivdo. Ona mora tukaj razčistiti. Ne, imam preveč otrok, ne zmorem. Ja, sej si sam te otroke na nek način se odločil za njih. Kaj ćemo se zdaj pritoževati, da imamo preveč otrok in da nam nihče ne pomaga? Babice, dedki niso dolžni skrbeti za te otroke. To je bila tudi včasih vzorec obnašanja. Ne? Jerca, da te prekinem, pa mi na hitro odgovori, da dam potem še besedo Jerneji. Ampak praviš, da ne obstojajo ženske, ki manipulirajo moškega svojim mednožjem, če gremo čisto nazaj v srednji vek. Ne? Torej, ne obstajajo ženske, ki na osnovi tega furajo družino, kartice, zlate in takšne in drugačne in vse ostalo in dejansko, če gledamo tako, je to slabo v končni fazi, da ženska se svojim telesom, se svojo lepoto zmaguje nad moškim. Je to nekaj slabega ali to feministke skočijo luf in reče, pa kaj ta govori, ženska mora z intelektom zmagovati, ne pa s telesom. Meni pa se to ne. V končni fazi rečem, glej, pa se pamet, naj vem ti, zakaj pa ne, če druga nima, pa če ga s tem okol prinese, pa da on vse pobajti dela, ona pa leži, pa gre zjutraj in zvečer z njim spat, ja, glej, ko, svakaj čas, kaj ne rečem, ali ne, se motim. Ne, ženske absolutno ne obvladujejo samo družinskega življenja s svojimi čari, ampak tudi svoje profesionalno življenje. Tukaj moramo biti iskreni. Se pravi, ženska ima atribute, ki jih moški nikoli ne bo imel in z njimi je uspela skozi zgodovino lepo manipulirati. Zato so bile fatalne ženske, zato so bile usodne. Zato so bile vojne, zato so bile vojne celo. Ja, no, vidiš, ja. No, ampak se ženska lahko manipulira tudi s tem, da je edina, ki rojeva v končni fazi, ki vzpostavi zelo trdno vez z otrokom. Mama in otrok, to je nekaj, kar moški tega privilegija ne bo nikoli imel. In to je nekaj, s čemer ženska lahko marsikaj znotraj svojega življenja v bistvu sebi vprit obrne. Jerneja, da tebe vprašam, ne, kaj pa recimo s tvojim možem ali pa nasplošno, kak je tvoj pogled, ne, ko se s prijateljicami pogovarjaš, ne, kje misliš, da ga one v svoji osnovi, dobro, ko rečeš tako, kot si boš poslal, tako boš imel, ampak eno je teorija, drugo je praksa, no, ampak kje misliš, da ga one v svoji osnovi polomijo, da potem to ni tako urejeno, kot bi moralo biti, ali jih zna moški spretno obrniti, pa jim prinese vrtnico večkrat, kot bi bilo treba na vse zadnje, pa potem še vedno one vse spucajo, pa porihtajo, ali kje ga ženske po tvoje polomijo, da je v ogromno družinah še vedno tako, da ženska vse naredi, no? Je le čisto odvisno od ženske, kaj hoče, v kakej vezi je. Glej, pač jaz poznam ženske, ki so v vezah, ko si rekel, ko znajo manipulirati, ki imajo svoje sugar daddy-je, veš. Jale, kapo dol punca, če ti je ratala sam. Moj vidik take zveze, takega zakona, ne vem, kako to funkcionira na dolgi rok. Pač ni to za mene. Z drugega vidika pa standardne, klasična ženska, pač, ki ima družino, ki ima dom, ki ima to, pa ono za narediti, pa še službo zraven.
Ne vem, ja, vse pride do manipulacije, olala, vse tudi, ko sem jaz na mojega jezna, pa pride z roščico, pa je cel sladek, pa ne vem kva. Sam veš, to niso neke rešitve za neke, rešitve za neke probleme in tudi... Vse tudi jaz rečem, če boš mi pa to pa to naredil, pa bo zvečer bolj luštno, ampak glej, se pravi, to niso rešitve na dolgi rok. To je mogoče rešiti, trenutna rešitev tistega problema, ko se ti ne da posodo pomiti, ne? Zdaj pa, da bi pa kake večje probleme reševali z tem, pa da bo vagina glavna v bajti, ne, to pa enostavno ne gre. Se pravim, čisto odvisno, imaš pa pare, ki jim tisto med nožje ne pomeni čist nič, pa imaš zabetoniranega deca, ki se ne opremakno za milimeter, pa mu lahko pet vagin obljubiš, pa ne opremakno, pa od svojega odstopo. Pravim, čisto odvisno od človeka, ne? Ampak, kot je jaz rekla, glej, ti si, ženska se je odločila, oziroma par se je odločil za družino, koliko bo otrok, kaj bo to, kako bo ta funkcionirala, kako bo ta živela, se bo ta poročila, se ne bo ta poročila, ne? In če si se za nekaj odločil, če imaš otroke, ne pol jamrat nekaj po Facebooku, pa ne vem kako ti je to, kak je to in kak je ono, glej, treba najti rešitve in treba je funkcionirati in pri tem ne bo povagal noben Facebook, pa noben babi, pa noben dedi, pa nobena vagina, žal. Dobro, zdaj pa mi skočimo v reklame in pridemo nazaj s saltom mortale, dragi moji dami. V zadnjem delu naše oddaje bomo spregovorili o seksualnem škandalu Damjana Murka, ki očitno v Sloveniji še ni počil o tem, očitno nihče ne upa govoriti ali kaj naj rečem, mi tokrat bomo in ko bom povedal, zakaj se gre, bodo gledalci verjetno padli s stola. Tako da ostanite z nami, mi pridemo nazaj.